Vsebinska in terminska nedorečenost ukrepov omejuje uporabnost koalicijske pogodbe, saj javnost ne more celovito oceniti učinkov predvidenih ukrepov in dokument posledično ne more služiti kot usmerjevalec pričakovanj ekonomskih subjektov. Je v torek zapisal Fiskalni svet Republike Slovenije v oceni posledic, ki jih bo imela koalicijska pogodba šestih levih strank za Slovenijo. Osnovni okvir koalicijske pogodbe kaže na občutno povečanje izdatkov sektorja država ter povečanje davčne obremenitve gospodinstv in gospodarstva. Napovedi višanja davkov zmanjšujejo kupno moč Slovencev in dušijo slovensko gospodarstvo, kar bo z višanjem socialnih beneficij vodilo do večanja javnega dolga, ki trenutno znaša preko 35,5 milijarde evrov. Ta podatek ni neka noviteta, mi smo na to opozarjali, lahko rečemo že v prejšnji vladi gospoda Mira Cerarja, predvsem pa tudi treba pogledati samo mnenje Fiskalnega sveta tudi na prejšnje proračunske, na proračune tako za 2017-2018, kjer vidijo ta velik razkorak. Torej, sem okvirno seznanjen, moram reči, da sem bil dolgo v svojem volilnem kraju, včeraj sem se vračal pozno po noči, tako da vem samo v bistvu idejo, v čem je Fiskalni svet govoril. Opozoril je pač, kolikšna bi naj bila vrednost te koalicijske pogodbe, da je to nevarno lahko za javne finance. Jaz sem prepričan, da bo vlada znala dobro to zračunati in tudi okvirjati svoje izdatke v to, kar je dovoljeno. To je pa, kar je zapisano v ustavi, se pravi v fiskalno pravilo. Zaradi nedorečenosti je otežena tudi izdelava natančnejših ocen javnofinančnih in makroekonomskih posledic ter ukrepov menijo v Fiskalnem svetu in ocenjujejo, da bodo dejanske usmeritve javnofinančne politike nakazane v jesenskih proračunskih dokumentih. Z drugimi besedami, šele po sprejetju proračuna se bo pokazalo, kako kritična je situacija. Takrat bomo lahko dali tudi neke konkretne, bolj konkretne izjave, ali se bo vlada torej s tem strukturni primanjkljaj nekako spopadla, ali si bodo še vedno na račun prihodnosti številnih Slovencev in Slovenkov kovali kratkoročne, lahko rečemo, strankarske dobičke, torej plačevali več, zaposlovali še več delavcev ali pa ljudi v javnem sektoru, ustanavljali ponovno nove institucije. Pojdimo še k konkretnim številkam. Po oceni Fiskalnega sveta bi negativni učinek na javne finance prihodnje leto dosegel od 0,6 do 1,4 odstotka BDP. To pomeni od 300 do 700 milijonov evrov večji proračunski primankljaj. Leta 2020 bi se negativni učinek povečal na 1,3 do 2,6 odstotka BDP. Ob koncu mandata leta 2022 pa naj bi saldo znašal celo od 2,9 do 5,2 odstotka BDP. Pri tem je Fiskalni svet o projekciji BDP uporabil 5,3 odstotno gospodarsko rast na podlagi pomladanske Umarjeve napovedi za leto 2021. Tisti ukrepi, ki jih lahko nekako vidimo skozi te, lahko rečemo, neke zelo plastične besede v koalicijski pogodbi, nakazuje na prociklično delovanje, torej nove vlade, torej želijo za to gospodarsko rastjo, torej še več, še bolj nekako poveča stroške države, na kar opozarjajo številne evropske institucije in stroške države se samo večajo. Predsednik vlade je tudi glede tega bil popolnoma jasen, da pred sprejetjem ukrepov bo izdelani izračuni, tako da zunaj finančnega okvira zagotovo ne bomo šli. To je tudi podlaga za stabilnost tako javnih financ kot tudi gospodarskega okolja v Sloveniji. Fiskalni svet zdaj pričakuje, da bo vlada pri sprejemanju ukrepov delovala v smeri zagotavljanja javnofinančne vzdržnosti. Kot so dodali, zavedanje oziroma upoštevanje javnofinančnih tveganj v obdobju gospodarskega vzpona običajno ni zadostno.